pozdravljeni. Mnogim navdušencem se zdi rdeča barva Ferrarija sama po sebi umevna. A še zdaleč ni tako. V zgodovini Formule 1 poznamo kar nekaj izjem temu nenapisanemu pravilu. A preden začnemo s tistimi različnimi barvami tako v zasebnih ekipah kot tudi v uradni skuderiji Ferrari, poglejmo najprej, zakaj sploh je Ferrari rdeč. Namreč leta 1900 je bila rdeča barva dirkaška barva Združenih držav Amerike. Šele leta 1907 po zmagi bolida Italija na dirki Peking-Pariz nastane Rosso Corsa, tista znana barva, katero so nosili bolidi Lance, Alfa Romeo, Maseratija in tudi Ferrarija. Pa začnimo z tistimi zasebnimi ekipami, katere so morale skladno s pravilnikom na začetku sodobne Formule 1 imeti barvo države, s katere so prihajale. Tako vidimo na primer Ecurie Rossije na dirki Velike Britanije leta 1954, kako imajo francosko-modrega Ferrarija 500-625. In če koga zanima, to je res tisti Ferrari 500 z drugim motorjem, kateri je ustrezal novemu pravilniku, zato tudi ime 500-625. Drugi primer prihaja iz Švice. Ecurie Espadron s Ferrarijem 212 leta 1951, kateri je rdeč z belo pobarvanim zgornjim delom, kar nam je nekako znano in bomo videli tudi pozneje. Ne smemo mimo rumenih Ferrarijev Ecurie Francmochard, s kateri so imeli Ferrarije 500 v rumeni belgijski barvi med letom 52 in 54. Verjetno najbolj kontroverzna barva med tistimi zasebnimi ekipami je tista BRG British Racing Green zelena, ki si jo je dovolil Tony Vanderwel svojim Thin One Special. Namreč Tony Vanderwel, znan kot tisti kasnejši lastnik ekipe Oneworld, tisti, ki so prvi zmagali konstruktorski naslov svetovnega prvaka, je oboževal Ferrarije. Na začetku jih je tudi nekaj kupil, rahlo predelal, pobarval v tisto znano temno zeleno barvo in z njimi nastopil na dirkah za svetovno prvenstvo Formule 1. Vidimo primer Ferrarija 125 iz leta 1951. In prav pri British Racing Green zeleni barvi pridemo do točke, ko obstaja neka legenda v zgodovini Formule 1 v zgodovini Ferrarija. Namreč, Chris Nixon je nekoč v neki knjigi izjavil, da na veliki nagradi Argentine leta 1953 v čast prve dirke Mikea Hawthorna s Ferrarijem, skuderijo Ferrari, uradno ekipo, na imenu Enzo Ferrari, njegovega 500F2 prebarval v zeleno barvo. Mene se je zgodba, ko sem jo prebral, zdela malo verjetna. Pogledal sem po mnogih virih in vsi, ki trdijo, da je bila ta zgodba resnična, navajajo Nixona. Kakega drugega vira, ki bi isto povedal isto zgodbo, žal nisem našel. Pogledal sem tudi fotografije in edina, kjer se lepo vidi, da Mike Hawthorn vozi v Argentini Ferrarija 500F2, je ta črno-bela, ki še imate možnost ogledati. Sam ne morem trditi, da je bolid temnozelen, to trdi samo Nixon. A pojdimo naprej z zgodovino različnih barv v uradni skuderiji Ferrari. Vsem je verjetno znana tista velika nagrada Belgije leta 1961. Ferrari so imeli takrat na razpolago 4 bolide. In če bi takrat pogledali v bokse, bi videli 3 rdeče in enega rumenega. Namreč šlo je za veliko nagrado Belgije. V čast belgijskemu vozniku Jean Bedianu so enega Ferrarija pobarvali rumeno. In ta dirka je znana še po eni stvari. Namreč Ferrari, skuderije Ferrari, so zasedli vsa prva 4 mesta. Jean Bedien je bil 4. Pa pojdimo še malo naprej. Leta 1964 je Enzo Ferrari na svoj način nekako uresničil svoje grožnje, da se bo odpovedal Formuli 1. Namreč skregal se je takrat z veljaki v FIA
in nekako svojo ekipo povlekel. Ni bilo več rdečih Ferrarijev na dirkah Formule 1 v koncu sezone. A po drugi strani iste bolide, iste voznike in iste mehanike so upisali kot NAR, North American Racing Team, na dirke svetovnega prvenstva Formule 1. Leda niso bili rdeči, bili so temnomodri na barvi šasije s tistim belim zgornjim delom. In Surtees je postal edini svetovni prvak s Ferrarijem, kateri ta naslov ni osvojil z rdečim bolidom. Pa pojdimo še naprej. V 70-ih smo videli tisti znani Ferrari 312T, celo družino, kateri so bili po večini rdeči z belim zgornjim delom. Podobno kot sem omenil v Ecurie Espadron. Le da tu ni bilo nobene povezave med Švico in Italijo, razen Cleare Gazzonija, le bolid je izjemno lepo zgledal. To schemo so posnemali tudi leta 1993 pa 2016, a mislim, da rezultati niso bili na nivoju tistega, kar smo videli v 70 z družino 312. Če smo govorili že o tistih izjemah, ko Ferrari niso bili rdeči, je prav, da omenimo še tisto, kdaj so pri Ferrariju zamenjali rdečo barvo. Namreč, če pogledamo tisti Rosso Corsa, kot smo ga videli na tem bolidu Italija, je bil zelo temnega odtenka in približno tako vidimo tudi na ostalih italijanskih bolidih v preteklosti. Leta 1996 so pri Ferrariju zamenjali odtenek. Imenovali so ga Marlboro Red in res bolid Ferrarija je iz tistega lepega, zelo temnega odtenka postal podoben bolj svetlejšim tonom tistim, ki jih vidimo na znani škatli cigaret. Ime tega odtenka je ostalo do velike nagrade Monaka leta 2007, ko je vstopil odtenek Rosso Scuderia, kateri spet s tistim Rosso Corsa nima nobene zveze, je bistveno svetlejši in nekako je samo menjava imena, kajti reklamiranje tobačnih izdelkov je seveda prepovedano v Formuli 1. Toliko o rdeči barvi Ferrarija, kake so bile izjeme in odkot sploh izhaja ta barva. Zanimiva zgodba, katera mislim, da še ni končala. Hvala za vašo pozornost ter nasvidenje.